Thank you.
летошними настопи, с квалитетом летошних настопов хармоникарев. Ja, letos je kar 25 harmonikarjev, ki so odlično odigrali svojo skladbo v prvem delu in pričakujemo, da bo tako, vsaj tako dobro tudi v drugem delu. Kvaliteta nekako raste, veliko veselje pa nam je, da vse bolj mladi posegajo po tem inštrumentu in pa seveda komisija je imela kar zelo težko delo, da se je odločila, kdo je bil najboljši.